po 200 metrih plavanja sem mislil, da se bom že obrnil ven. Sem si rekel, to ni za me, bom umrl v vodi tle. Ampak pol sem nekako prišel čez, pa na kolesu sem pač se odpeljal. Odtekel 5 km in ko sem prišel v cilj, sem rekel, uff, to je to, ne? Še, tu bo treba iti še kdaj. Ne? Pozdravljeni, moje ime je Adne Latič. Verjamem, da imamo vsi mi skrite, še neodkrite potenciale, s katerimi bi lahko polepšali ta svet. Zato snemamo oddajo, v kateri gostimo izjemne goste. S pomočjo njihovih zgodb poskušamo odkleniti potenciale vseh nas ostalih. Danes imam izjemnega gosta z mano in sicer jaz sem ga zasledil v bistvu lansko leto, ko je postal celo svetovni prvak v svoji skupini, v svoji kategoriji. V triatlonu. Skratka, z mano je Tine Lavrenčič. Tine, živjo. Živjo, Admir, hvala. Skratka, moral sem ga obiskati. Parka sva se že usklajevala, danes je končno napočil čas, da dejansko tudi gostimo Tineta, oziroma da on nas pogosti. Skratka, Tine, daj mi povej, kako se je tvoja zgodba odvila, da dejansko si lansko leto, to se pravi prišel do celo svetovnega prvaka, pa, kolikor sem obveščen, si relativno pozno začel se s triatlonom ukvarjati. Ja, hvala najprej za predstavitev in sem vesel, da ste prišli. V glavnem, moji začetki s triatlonom so bili dokaj pozni. Ja? Se pravi, jaz sem v bistvu svoj prvi triatlon in še to prav zelo po naključju naredil pri skoraj 24 letih. Uh-huh. Takrat smo bolj za hec, sem šel probati en triatlon, šprint triatlon, to je se pravi 750 metrov plavanja, 20 km kolesa in 5 km teka. Smo šli v Bakovce, gor na Mursko Soboto in po 200 metrih plavanja sem mislil, da se bom že obrnil ven. Sem si rekel, to ni za me, bom umrl v vodi tle. Ampak pol sem nekako prišel čez, pa na kolesu sem pač se odpeljal. Odtekel 5 km in ko sem prišel v cilj, sem rekel, uf, to je to, ne? Še, to bo treba iti še kdaj, ne? Povej mi, se upravičujem, ampak za tiste, ki ne vedo, ne, to se pravi, triatlon dejansko je sestavljen, pač več stvari je, ne, ampak ja. Kako bi v osnovi opisal triatlon? Triatlon je v bistvu šport, ki je sestavljen iz treh disciplin. Iz plavanja, iz kolesarjenja in iz teka. Vse to troje, eno za drugim v tem vrstnem redu, moraš opraviti. Razdalje so pa različne, kot bi rekli pri atletiki, imaš na 1500, na 5000, na 10000 pa maraton, podobno imaš sprint triatlone, imaš olimpik triatlone, ki so še enkrat daljši. Pol imaš pa dolge triatlone, to so pa te pol Ironmani, se pravi 2 km plavanja, 90 kolesa, 21 teka in pa Ironman krat 2, se pravi. Če pogledamo vse te, to se pravi, katere je tebi najbolj blizu in katero imaš najraj? Zdaj, trenutno mi je najbližje Ironman, ker tudi zadnje dve leti treniram več ali manj samo za Ironmana, tako da te dolge razdalje. Drugač pa tudi znotraj kakšnega treninga so mi všeč tudi kakšni krajši triatloni, kjer je pa spet tudi trening je malo drugačen, malo več intenzivnosti, malo manj količine, tako da je za vsak triatlon, pač, če se prav nekam specializiraš, je pač trening malo drugačen. Ok, kaj te dejansko recimo prevzeli, kar se tiče samega triatlona? Kaj je to, kar je dejansko najbolj breku? Ti všeč tekmovalnost, ali je to preizkušanje svojih zmožnosti, ali je ta kombinacija vsega, ne, ker rataš dejansko zelo tako univerzalen.
Ja, dejansko jaz mislim, da je predvsem to preizkušanje samega sebe. To je tisto, ki te vsaj mene pritegne, kje so tiste, kje imaš meje, ali lahko greš čez, ali ne moreš. In ko enkrat greš čez vse to, ne, se pravi, pride kriza, pa greš čez, pa pride druga, pa misliš že, da bo fraj, pa greš čez. In ko pol priješ enkrat potem v cilj, tu so taki močni občutki, da te zasvoji. No? Vsaj mene je. In dejansko res, ko priješ v cilj, tu vsaj jaz doživim take močne občutke, da sam čakam, kdaj bom lahko šel spet. In sem pripravljen še enkrat celo leto vstajati o 5 zjutru, pa hod plavati, pa trenirati, pa sej v bistvu zgleda vse lepo, ne, pa so kakšne objave, zmeri, kako je vse fajn, ampak ni zmeri fajn. Ne. Jasno. Zmeri je, pa nočeš iti na trening, pa se moraš zmotivirati, pa greš na trening, pa ni neč od tega, pridejo težki cajti, ampak tu pač vse spada k temu in ko greš enkrat, in pač si pripravljen, ko priješ enkrat v cilj ene take tekme, si pač, vsaj jaz sem pripravljen pač brez problema še enkrat iti čez vse to. Ful dobro. Za te občutke. Ker to je dejansko proces. Proces je v bistvu, kjer so vzponi in padci, vendar to je del procesa in to je dejansko vsak šport, vsaka zadeva pač ima, to vključuje. Pri teh športih, takih intenzivnih, je mogoče ta zadeva še bolj, bi rekel, zahtevna, ker pač ogromno zahteva, bi rekel, enega vložka in psihofizičnega. Povej mi, zdaj, če se vrnem, prejšnje leto se pravi, skratka, svetovni prvak, kar je meni fascinantno iz tega rezultata, da kljub temu, da si bil med amaterji, to se pravi, bi vrhunsko uvrstitev tudi med profesionalci dosegel, ne? Je tako? Ja, mislim, da bi bil med profesionalci s tem časom okoli 20. mesta, mislim, da 21. Vrhunsko, ja, kar je, v bistvu, ja, je zelo dobro, pa tudi na ostalih tekmah, teh Ironmanah in to, ker pač pride tudi vsi tej profesionalci dobri, to boljši, bi se tudi, se uvrščam zmeri zdaj nekako med 20, no. Super. 15 do 20, tako da, kar se tega tiče, je zelo dobro in pač še en razlog več, da dobro delamo, oziroma, da se splača, no. To je to. Povej mi, zdaj, to se pravi, ali drugače izviraš iz neke športne družine, vem, študiral si, to se pravi, na fakulteti za šport, kako pač vse te zadeve, kaj, kako vidiš v bistvu, zakaj točno to delaš, kar delaš trenutno? Jaz sem študiral sem na fakulteti za šport, predtem sem igral nogomet, pol nekako med faksom sem pa spoznal triatlon in v bistvu ne bi mogel reči, da izviram iz neke športne družine, ker noben od mojih ne staršev, ne bratov, ne sester ni nikoli neč treniral, tako zares. Tako da, kar se tega tiče, ne. Sem pa nekako pol, ko sem spoznal ta triatlon in ko sem malo bolj pač prišel noter, sem nekako začutil, da dejansko, ne vem, so mi te stvari, ki mi jih da triatlon, se pravi, mi da neko disciplino, ki jo moraš imeti, mi da neke lastnosti, s katerimi sem mogoče zaradi tega mogoče boljši človek, za nekatere. Že naziv Iron Man veliko pove, ne? Ja. Rataš praktično. Pač neko jekleno voljo ti da. Tako. Pač jaz sem prepričan, da ti da tako za življenje res, res dosti. Ja. Pač in v bistvu tu ni samo v športi, tudi drugo, pa v poslovnih vodah, pa kjerkoli, v glasbi. Če si ti nekaj si zadaš in ustrajaš in verjameš, da lahko nekaj dosežeš, tu pač tudi dosežeš. Ampak ti moraš verjeti v to res 100% in tudi
pač za to nekaj narediti. Kaj pa tu prinese, pač odpovedati se moraš določenim stvarem, ampak če ti je tu, če ti je tu pač res nekaj, kar bi red dosegel, tu niti ni tako težko. Tako da jaz s triatlonem sem sigurno postal bogatejši. Super. Tako v tem smislu. Ne mislim materialno. Jasno, ne, ampak to je nova, to je, novo to moje vprašanje. Druga dimenzija. Ne. Mogoče še bolj pomembna. Tako da sem res vesel, da sem v tem in tu bom pač delal sigurno, dokler bom. Super. Kaj pomeni zdaj, ti si v bistvu 90-letnik, ne? Kolikor sem jaz, kar pomeni 30. Kaj pomenijo ta leta zdaj v športu triatlona? Ja, v bistvu zdaj bom počasi prišel tista dobra leta za triatlon. Se pravi, nekje pač gre za neko vzdržljivostni šport, kjer je v bistvu z letmi postajaš dejansko boljši. Tako da nekje najboljša leta so tam od 35 proti 40. Zanimivo. Za te moje daljše discipline. Spet toliko let treninga, toliko izkušenj, mentalno dozorevaš iz leta v leto. In tu se na takih tekmah ful pozna. Sploh pa, tako da dejansko imamo tudi, mislim, da krepko čez 40 let še stare triatlonce, ki pač so vrhunski, ki tekmujejo na top nivoju. Naša oddaja je v bistvu namenjena odklepanju potencijalov, ne, teh nekih, pač jaz osebno verjamem, da imamo vsi mi neke skrite potencijale in to. Skratka, zdaj si povedal, da dejansko leta ne vplivajo toliko na to zadevo. Kako ti vidiš ta proces, ker to je zanimivo, ne, da dejansko 20 leta so nekako ne, naša najboljša leta in potem, ko prijemo 30, 40, nekateri pravijo, da grejo zadeve samo še nadal. Ne? Kako ti to zadevo vidiš? To se pravi, ali je temu tako, ali ti ne vidiš to zadevo? V bistvu, če pogledam samo recimo te moje vadeče, ki jih imam se pravi v triatlon klubu, pa tudi te, ki rad se ukvarjam tudi s trenerstvom, pač pišem tudi programe. In tudi tam opažam, da dejansko imaš tudi 40, 50 in več let stare ljudi, ki so se pač, ne vem, 2, 3 leta nazaj šele začeli 4 ukvarjati športom, ampak so zdaj dejansko, tako jih vidiš, bi rekel, napredovali pa tudi tako bolj zdravo delujejo, bolj so zadovoljni, bolj so veseli. Tako da, lahko govorimo pri teh letih, da so dosegli nekateri celo svojo življenjsko formo? Ja, sigurno. Sigurno. Pač naštejem, zdaj bi lahko naštel 10 ljudi, za katere sem prepričan, da so pri 50 letih v najboljši formi. No, to je to, mislim. Življenjski svoji. Super. Ja. Mislim, to vi dejansko, ko se pogovarjamo o športnikih, vedno mislimo, da dejansko za ta, bi rekel, šport ne gledamo samo z vidika, bi rekel, rezultatov pa uvrstitev in tako, ampak gledamo z vidika, kaj nam prinese v življenju. Ne? In povej mi zdaj o tej psihološki bitki. Ne? Namreč vsi, ki se karkoli ukvarjamo športom, vemo, da dejansko motivacija niha, vse niha. Kako ti rešuješ ta problem, to se pravi, kjer vidiš, da mačkan si že spregovoril o tem, ampak vseeno, to se pravi, ko pride dan oziroma celo pride teden, kjer dejansko se tako slabo počutiš, da ti ni do ničesar, nekako ta zgubi se v bistvu ta žar. Kako ti rešuješ te probleme? Ja, pač to je, kot vse drugo, je tudi tu sestavni del te poti. Se pravi, mi si zastavimo nek cilj, se pogovorimo sami s sabo, se pogovorimo z domačmi o tem in pol pa, ok, začnemo trenirati, pa gre vse super. Pol pa, ne vem, pride dan, pride obdobje, lahko, ko nekako ne vidiš, pa ne vem, so problemi, mogoče sploh ne vpliva toliko
sam šport, ampak lahko so problemi ki drugoč, pa, pa pač se to vse pozna tukaj. In takrat je zelo pomembno, da, da pač pogledaš res nazaj, se spet pogovoriš sam s sabo, kot si se na začetku, zakaj to delaš, zakaj ti je to všeč, kaj si se odločil, kakšni so tvoji cilji, če je še to tvoj cilj, ponavadi je, se vprašaš, si še pripravljen pač za to delati, ja, ampak pustiš 2-3 dni, ne gre mimo, vsaj meni to pomaga, se sprostiš, ne rabiš zdaj na silo iti na trening pa tja, in pol slej ali prej te, pač te potirne nazaj in tudi pač vsem, ki bojo to gledali, pač polagam na srce, da ni treba, če nekaj treniraste, pa da ne gre, pa ne vem, pa da ne moreš narediti treninga, ni konc sveta. Je en trening, doskrat je tudi boljše, da ga spustiš. Ali pa če ne gre, da greš na trening, pa vidiš, da nikakor ne gre, greš domov, se stusiraš, greš na kavč, se spočiješ in boš boljši. Boš več odnesel od tega. Ja, ja. Ker nek ta bolj sproščeni pogled na zadevo, da ni konc sveta, ker je konc koncev je treba pogledati bigger picture, ne? In pač en trening oziroma 5 treningov v nekem 30-letnem obdobju ne pomeni ne praktično pomeni nič. Popolnoma nič. Tako da, ja. Ful dobro. Daj mi še povej, skratka, ti si vpet, bi rekel, v ta šport ne samo, to se pravi tako tekmovalno, ampak vseeno, koliko ima ta tekmovalnost, to se pravi tvoja, vpliv na to, da dejansko vedno znova, vsak let znova se udeležiš pokalov in tako. Koliko je tekmovalnosti v tebi? Koliko spremljaš lestvice? Koliko spremljaš zadeve? Veš, kar jaz si predstavljam, da kar nekaj športnikov dejansko so praktično obsedeni s tem, da vidijo, kje so na lestvici, koga lahko prehitijo in tako naprej, ja. In jih, da jih to žene. Ali je kaj tega v tebi? Tako, recimo povem, ko se jaz prijavim na neko tekmo, meni je zmeri cilj vsako leto, vsako sezono mi je cilj se izboljšati. Se pravi, bodi boljši, kot si bil lani. Napreduj v plavanju, napreduj v kolesarjenju, ohrani tek tako, kot je, recimo. Ne? A pa, če grem na en isti triatlon, probaj izboljšati čas. Ne? Za koliko, za toliko, ne vem, za 5 minut, za 10 minut, vse ni važno. Ampak tu je tista glavna, kaj pa drugi, recimo, ki se ukvarjajo s to zadevo? A je, recimo, ta zadeva nisi toliko obremenjen, ali ti je tudi pomembno, to se pravi, da nekoga z imenom in priimkom prehitiš? Ja, v bistvu meni je tudi to mi je pomembno. Ja, ja, mi je. Ker to se mi zdi zdaj tako, no. Sej, fora je ta, da pač zdaj bojo, nekdo bo rekel, itak v športu moraš vedno biti tekmovalen, kaj drugače ni smisla. Se mi zdi pa, da so različni nivoji tekmovalnosti tudi v športih. Ne? Ja, ja. In da tisti, ki so super tekmovalni, to pomeni, bi rekel, obsedeni s tekmovalnostjo, da lahko dajo več, bi rekel, od sebe, kot nekdo, ki je pa pač recimo tekmovalen, vendar tekmovalen, balunen v smislu, to se pravi, ja. Sam se boji. Jaz mislim, da tudi tukaj mora biti ena mera, se pravi, tudi super, super tekmovalen, čez vse, tudi tu ni zdravo, ne, vemo, kam lahko tu pripelje, na kjer stranske poti lahko zaviješ, ne, tako da tudi tu ni zdravo, ampak spet, tudi na rekreativnem, amaterskem nivoju imaš pač lahko velik razpon te tekmovalnosti, ne, pač tisti najboljši, mogoče so res ful tekmovalni, a pa vsaj tekmovalni, nekateri pač pa jim tu res ni, ne? Pa jim je mogoče res sam cilj, da se mogoče izboljšajo, ne? Pa da tečejo malo hitreje, pa da
Povej mi to zadevo, to se pravi, kar se tiče, da se vrnem na svetovno prvenstvo, samo to, da dobimo še ta občutek, to se pravi, recimo zdaj, mačkan smo te spoznali, način razmišljanja, precej si mi umerjen, tako, kar je lepa karakteristika. Kakšen rezultat si dosegel, to se pravi, ko si bil pač svetovni prvak, to se pravi, povej mi, to se pravi, kakšne razdalje so bile in koliko je bil končni rezultat? Okay. Plavali smo kilometer in pol, mogli bi pa tri, ampak je bila voda tako mrzla, da so skrajšali za pol plavanja. Voda je imela 15 stopinj in zrak je bil zunaj, mislim, da v enih 8 stopinj zjutraj. Kje se je odvijalo? To je bilo v Španiji, Ponte Vedra, tu je tako severozahod Španije. Tako da, to je bilo maja, mislim, da 14. maj. Tako da, če, dan je bil lep, ampak zjutraj je bilo zelo mrzlo in voda je tudi zelo mrzla. Tako da so nam skrajšali plavanje. Po smo pa kolesarili 115 km, se mi zdi, nekje okoli 115. Taka zelo razgibena proga, dost klancu, dost spustu, skoraj neč ravnine. Skratka, višinci so... Sam gor, dol, gor, dol. In pol smo imeli še 30 km teka po mestu in v bistvu jaz sem odplaval na kolesu, sem mislim, da prišel iz kolesa na ne petem mestu in pol sem natekel v bistvu nadoknadil vse. Mislim, da sem jih 7 km do cilja prevzel vodstvo in pol sem pač zadržal prednost. In koliko je bil končni rezultat potem časovno? Končni rezultat je bil, mislim, da 5 ur in 44 minut nek tazaha. Ja. To je pol, v tem času se marsikaj odvija v glavi. Ja, ja, dost stvari. Dost je temnih misli, tistih negativnih, ki si jih ne želimo. In zato moramo imeti zmeri nekje odzad neke bolj močne pozitivne, ki jih v bistvu te potlačijo. Da lahko ustrajamo. Ko si prišel cilj, a si takoj vedel, da si zmagovalec? Se je takoj ve, ja, ali je treba še kaj počakati? Jaz sem bil skoraj prepričan, no, da sem, ker sem prehitil tega Španca, ki je bil prej v vodstvu in nekako sem rekel, če sem si prav zračunal, če sem jih, ker sem vedel, koliko sem jih prehitel, če sem prav zračunal, sem prvi, ja. In kakšni so to bili občutki? Ja, to je... Ej, solze bila? Ja, so bile in solze, sreče bi rekli, ne. Kdo ti je pričakal, se v cilju, kako je bilo organiziran to se pravi? Tam na ciljni ravnini so bili, se pravi, je bila moja punca, Lara, pa njena mama in tata in moj tata. Tako da oni so me pričakali na tem na ciljni ravnini in ja, evo, še zdaj me dobim kar malo kurjo povd, taki res lepi spomini za zmeri, sigurno. Jaz imam še vprašanje, ampak da ne bova predolga in to mislim, da je najlepši način, kako lahko zaključiva v bistvu ta današnji intervju, midva se bo še kaj videla, še kakšno bo več spregovorila. Skratka, Tine, jaz ti želim še veliko uspehu tudi v prihodnje, predvsem to se pravi zdravja, ne? Ja. Zaradi tega, ker to je v teh disciplinah se mi zdi še res ono zelo, zelo pomembna zadeva, ne? Glede na to, da je tukaj različnih terenov in tako in to zdaj, ko sem pomislil na to v tok mrzli vodi plavati, ne? Ja. A? Je farka? Ja, je. Mislim, jaz sem imel velike probleme. Jaz sem zadnjih 500 metrov plaval, mislim, da tako z roko. Ker so me krči zagrabili v prste, se drugač plavaš v neoprenski obleki, ne. Ampak, jaz nisem za mraz narejen, res nisem in meni je prste tako stisnjeno, tako da z eno roko sem plaval normalno, z drugo sem plaval pa tako, ne. Tako da, spet razmere so pač enke take, enke take. To je to, no. Čez tri mesece sem bil na Ironmanu v Nici na 40 stopinjah. To kaže na te brutalne razmere, v bistvu, ki se lahko zgodijo in čez katere je treba dati. Tako da, Tine, še enkrat hvala, ker si se odeležil intervjuja. Mi dva ostajava na vezi in se še kaj vidva. Srečno. Hvala tebi. Hvala.